Živjo, prejšnjo uro smo spoznali Adur akord, danes pa je na vrsti Amur. Amur akord primamo s prvim prstom na prvem polju, druga struna. Drugi prst na drugem polju, četrta struna. In pa tretji prst na drugem polju, tretja struna. Zraven zaigramo prazni struni prvo E in pa peto A. Kot pri Adur akordu, pa tudi pri Amur akordu, s palcem zadušimo šesto E struno. Sedaj pa nekaj krogov osnovnega ritma z Amurom. Sedaj za konec pa še menjava med Amur akordom in Adur akordom na dva kroga osnovnega ritma. Začnem z Amurom. Danes smo spoznali Amur in na koncu še menjali z Adurom, naslednjo uro pa bomo spoznali D-dur akord.